milijarde da je bomo rešili. Da to nam reči. In zdaj se mi bojimo, da bo veliki brat iz Brusla prišel in nas po nagi riti, zato ker nismo prijeli. Zato je moje sporočilo, moj nasvet vsem takšen, kot bi ga morda zauzela anglosaška porota. Vprašajmo se, tudi drugi, ali resnično lahko brez razumnega, brez utemeljenega dvoma potrdimo arbitražni sporazum, ker verjamemo, da nam bo arbitraža prvič priznala vse tisto ozemlje in morje, ki je že itak naše, in da nam bo prisodila vse tisto, kar neupravičeno zahteva Hrvaška. Če to lahko storimo brez utemeljenega in razumnega dvoma, beyond reasonable doubt, kot rečejo, potem seveda glasujemo za. Jaz tega ne zmorem, niti zaradi strokovnih načel, niti zaradi domoljubnih. Zato bom glasoval proti, ker seveda želim osvoboditi našo republiko in jo seveda zavarovati pred še enim zgodovinskim prikrajšanjem, glede katerega ni več popravnega izpita. Hvala lepa. Še to sem pozabil povedati. Profesor, torej prejšnji govornik, profesor dr. Marko Pavliha, še do včeraj nesporno največji slovenski strokovnjak za pomorsko pravo. Pravim še do včeraj, kajti v zadnjem času ga zaradi nevšečnih stališč podpornike arbitražnega sporazuma, torej mu podpornike arbitražnega sporazuma, nekako jemljajo reference. Ne? Med podporniki mimo glede so tudi njegovi asistenti. Toliko o toleranci in akademski svobodi. Zdaj pa predajam besedo profesorju dr. Janezu Čebulju, nekdanjemu predsedniku Ustavnega sodišča. Spoštovani, najprej lepo pozdravljeni. Ko sem bil povabljen na to javno tribuno, sem pravzaprav najprej se vprašal, kaj pa naj sploh še povem. Kar nekaj je bilo takšnih dogodkov, ki sem se jih udeležil in sem tudi pač povedal svoje stališče. Pravzaprav sem se iz vsega tega, kar sem se udeležil, ali pa vsaj iz večine tega, naučil ali pa zvedel, da sem priučen pravnik, brez zdravega razuma, pa še berem samo. Tako da sem se nekako odločil, da ne bom danes tukaj pravnik, ampak bom, dovoljte mi, skušal uporabljati zdrav razum. Najprej, ko človek razmišlja, kaj je pravzaprav tisto, kar je poleg pravnih argumentov, o katerih je kolega Pavliha govoril, govoril tudi kolega profesor Jerovšek, potem pa še naprej govoril, kaj je tisto, kar bi, če uporabimo zdrav razum, bilo razlog, prvobitni razlog za to, da pač ne morem podpreti tega arbitražnega sporazuma. Ne zaradi tega, ker bi bil načeloma proti arbitražnemu sporazumu kot način reševanja. Ne zaradi tega. Ne zaradi tega, ker bi bil načeloma proti, kot se pravi, zdaj, miroljubnemu reševanju sporov. Ne zato, ker bi bil za radikalno Slovenijo, daleč od tega, ampak zaradi tega, ker me enostavno tisti, ki zagovarjajo arbitražni sporazum, ne uspejo prepričati. In ni moja naloga kot volivca, da sam sebe prepričujem ali da iščem rešitve, ki naj bi morda pripeljale do tistega, kar zatrjujejo zagovorniki, ampak je ravno obratno. Če bi hoteli, da obkrožim za, morajo mene prepričati. V ponedeljek sem bila s kolegom Jerovškom
udeleženo na odmerih na TV Slovenije, kjer smo se, predtem sva bila še na neki podobni javni tribuni, ki jo je organiziralo Združenje društev pravnikov in pa Društvo za mednarodno pravo, če se ne motim. In je tekla beseda jasno o tem, kaj ta stik je, kaj pomeni ta junction, ta čarobna beseda, ki je bojda pisana v Sloveniji na kožo in bojda Hrvaška to že ve, da je nam pisana na kožo. V arbitražnem sporazumu berem stik z odprtim morjem. V hrvaškem zakonu o ratifikaciji berem, ta stik ni dostop do teritorijalni dostop, teritorijalni stik. Celo v angliškem prevodi pravijo, ni teritorijalni kontakt. V slovenski izjavi, pa se ne bom tudi spuščal v naravo teh izjav, piše, mi ta stik razumemo kot teritorijalni stik. Če sem do tega trenutka še dvomil, sem nekal dvom v tistem trenutku, ko so med oddajo odmeri zavrteli izjavo predsednika vlade, ki je bila, dobesedno se nisem zapomnil, ampak približno takšna. Teritorijalni kontakt smo zamenjali za besedo stik, zato ker sicer v saboru zakon oziroma arbitražni sporazum ne bi bil ratificiran. Zdravo razumsko, meni ne. Drugo, ves čas se z arbitražnim sporazumom nekako, prostite izrazu, maha kot z neko čarobno paličico. Jutri bo za gospodarstvo boljše, jutri bo za ribiče boljše, samo še to ratificiramo, da je vse v redu. Omenjeno je že bilo. Moje zdravo razumsko prepričanje je, da se med petimi in desetimi, bližje desetim letom, ne bo zgodilo popolnoma nič. Stanje bo tako, kot je, če se bo spremenilo samo na slabše. Zakaj? Najprej zaradi tega, ker vsi roki iz arbitražnega sporazuma začnejo takrat, ko bo podpisana pristopna pogodba Hrvatske z Evropsko unijo. Danes sem slišal, da se je spet pri enem od poglavij zapletlo. Da so topnički dnevi, pa je privatizacija zaradi delnic, pa še kaj. To pomeni morda dve, morda tri leta, ne vem. Tudi če smo optimisti, bo to trajalo. Ko bo podpisana, se začne šele eno letni rok, zato da se memorandumi oblikujejo, potem bo arbitražno sodišče določilo rok za dogovore na memorandumi, preden se bo sploh sestavilo arbitražno sodišče in potem, ko bo morda v naslednjih treh letih prišlo do takšne ali drugačne sodbe arbitražnega sodišča, bo treba to implementirati. Medtem bo šlo kakšnih 5-6 let, medtem bo Hrvaška v Evropski uniji in prav briga ne bo, če lahko tako rečem, ali ima urejeno mejo ali ne, status, kakršen je, pa ba je, po prepričanju zagovornikov arbitražnega sporazuma ustrezali. In če temu tako, in če bo potem prišlo še do implementacije, ja, res je, 6 mesecev je rok za implementacijo. Ampak. Leta 2001 sem bil ustavni sodnik. Na mizi je bil SOS. Ena od čarobnih paličic. Eden od mednarodnih sporazumov s Hrvaško, ki je mednarodno pravo, ki mu zaupam. Seveda, zakaj pa ne? Ampak od takrat je preteklo 9 let, pa še danes ni implementiran tako, kot bi moral biti. Leto kasneje, ribiški kodeks. Še pred tem, mednarodni sporazum s Hrvaško, ki se je nanašal na varčevalce Ljubljanske banke in na jamčevanje za njihove vloge. Nič od tega v praksi